Prav lepo pozdravljeni, z vami sem zopet župnik Urban in odgovarjam na vaše vprašanje. Tokratno vprašanje pa se dotika pozitivnega, negativnega pojmovanja pravil oziroma zapovedi, ki jih imamo kot kristjani, kot cerkev, recimo že 10 božjih zapovedi. Vprašanje je takšno, zakaj je večina teh zapovedi negativnih v smislu ne skruni božjega imena, ne ubijaj, ne nečistuj, zakaj so to prepovedi, zakaj niso to bolj spodbude za naše življenje? To je dobro vprašanje, ker v resnici se mi zdi, ampak to je malo daljša debata, po mojem, sedaj napačno tist, da je naša vera, vera prepovedovanja, odtegovanja. Naša vera je vera svobode, resnične svobode. To je naš cilj tudi, da bi ljudje kot kristjani, kot verniki živeli čim bolj res svobodno življenje. Ampak vemo pa, in ravno v tem je zanka, popolno svoboda ne pomeni to, da jaz delam vse, morem celo narediti vse in da mi je vse dovoljeno. To je svobodnjaštvo, to je namišljena svoboda. Resnična svoboda pa je, da jaz tako delam, da me to usmerja k mojemu poslednjemu cilju, ki je popolna združitev z Bogom, svetost, če želite. Nebeška resničnost. Da tako živim, da sam to dosegam in hkrati, da to omogočam tudi drugim. In če jaz hočem res to živeti, potem pa to pomeni, da se moram kakšne stvari v življenju tudi ja izogibati. Preprosto ni dobro, da jih delam. Zakaj? Ker me oddaljuje od resnične svobode. Ker me hočejo spet osužniti, zavezati grehu, zlu, ki je pa ovira na moje poti svetosti. Zato, vidite, so določene stvari, ki so ja, nedovoljene, ni dobro, da jih človek dela, ker ga ne osvobajajo v resnici, čeprav se tako zdijo. In druga stvar, ki se mi zdi mogoče zelo pomembna, je res to zavedanje, veste, 10 božjih zapovedi, to niso priporočila, da je lepo, da tako delaš. 10 božjih zapovedi so ultimat, tako moraš delati. Recimo, ubiti drugega človeka, nikoli ni nekaj dobrega. Tu nima človek izbire, lahko debatiramo o tem, ali je to dobro ali ne. Ne. Ubiti drugega človeka je zlo, nekaj slabega. Obstajajo določene okoliščine, ker bi lahko to dejanje znotraj teh okoliščin tudi razumeli. Obstaja. Ga odpustili. Obstaja. Ampak je bilo pa samo dejanje slabo. Bilo je. Ubiti drugega je vedno nekaj slabega. Isto je lagati drugemu. Izgovoriti neresnico, vedno nekaj slabega samo po sebi. Razen, če bi s tem povzročil še kako hujše zlo, potem se pa lahko odločalo. Vidite, 10 zapovedi je zato verjetno v obliki prepovedi, ker je to najlažja oblika, da sporočimo tistih nekaj največjih nevarnosti, stran poti, na katere bi lahko človek zavil, pa bi bil v hudi nevarnosti, da bi prišel v resnici v sužnost greha, v nesvobodo, da bi ga hudi duh dobil v oblast, ne pa da bi bil v svobodi Jezusa Kristusa. To je pa tako kot na cesti. Kakšen je znak, ko ne smeš nekam zaviti? Prepoved zavijanja v to smer. To so zapovedi. Določene stvari ti prepovedujejo, ker če delaš te stvari, si usmeri stran od Boga. Si proti smeri zla, si proti smeri sužnosti greha. Vprašanje bi še lahko gotovo poglobil, še bolje odgovoril, ampak naj bo to vse za začetek vašega razmišljanja dost. Lepo vas pozdravljam, vam želim vse dobro, pa se veselim že naslednjega vprašanja.